lep pozdrav vsem, predvsem delegatane ženske. Želela bi najprej povedati, da posebno čestitke bi danes izrekla italijanskim ženskam, in sicer zato, ker so se končno uprle predsodkom, se pravi objektivizaciji žensk. Ob tem sem se pa seveda spraševala, kdaj bo slovenska ženska rekla dovolj. Spraševala sem se tudi, koliko bomo morali še požreti, preden bomo rekli, mogoče je pa zdaj čas, da se mi tudi postavimo v prvo vrsto. Seveda, če pogledamo tako na hitro, zgleda, da v teh 100 letih smo zelo veliko dosegli. In smo, če primerjamo 100 let, kako je bilo pred 100 leti, kako je danes, dejansko smo veliko dosegli. Je pa še vedno opaziti kar nekaj takih, mogoče bi rekla, mehkih, prikritih stvari, ki se dogaja v naši družbi. Danes bom seveda opozorila samo na nekaj, ker če ne bi bili predolgi. Sicer ena stvar je tako zelo trenutno aktualna, in sicer varstvo otrok. Statistika je že več let napovedovala, da se bo število otrok za nekaj let povečalo. Kako je pa Slovenija reagirala? Mislim, nikako. V ženski zvezi se počutimo pravzaprav odgovorne za to, da se začne malo več ukvarjati z družinsko politiko. Ravno s pokojninsko reformo se opazi tudi to, da na tem področju, se pravi na področju večanja rodnosti, se ni še vedno nič zgodilo. Kljub temu, da se stara prebivalstvo in da se vemo, kaj se dogaja, kaj se bo zgodilo potem s pokojninami, še vedno niti v koalicijski pogodbi, niti nikjer niso nobeni ukrepi narejeni za to, da bi postali družba prijazna mladim družinam in družinam z več otroki. To je par, kot sem rekla, samo par točk, ki se mi je zdelo zelo pomembno danes izpostaviti, in bom zaključila z vprašanjem, da in kako bomo pravzaprav reagirali. Torej, v današnjem prazniku čestitam vsem slovenskim ženskam in vsem svetovnim ženskam, kajti današnji praznik je svetovni praznik in prav je, da se spomnimo na dogodke izpred 100 let. Sama sem stopila v politiko zato, prihajam namreč iz družine z 6 otroci, iz skromne družine, in sem želela prav z delom v politiki se boriti za boljši položaj žensk, za enakost, za odpravljanje diskriminacije, tako pri plačilu, kot na ostalih področjih uveljavljanja žensk. V Slovenski ljudski stranki pozdravljamo prvi Evropski dan enakega plačila, ki ga je sporočila Evropska komisija, torej predstavništvo v Sloveniji. Zakaj? Prav s tem simboličnim sporočilom smo zaznali ponovno na podlagi statistike, da smo ženske v Evropski uniji 17,5% slabše plačane za enako delo kot moški. Torej, razlike v plačilu še vedno obstajajo, hvala Bogu pa v Sloveniji ta razlika le 8%. Torej, ukrepi na področju delovne zakonodaje, na področju različnega družbenega življenja se izboljšujejo, in to je pozitivno. In tukaj na tem mestu pozivam vlado, da nadaljuje z vsemi priporočili Evropske komisije. Gotovo veste, da smo na področju pokojninske zakonodaje dosegli, da se olajšava ne konča že pri drugem otroku, ampak da se je vneslo v zakonodajo prav z našim amandmajem olajšavo za vsakega nadaljnega otroka, 3., 4., 5., 6. Torej, vsi otroci so pomembni. Nadalje se prizadevamo tudi na področju zdravstvene zakonodaje in tudi zakonodaje na področju davkov, torej dobili smo predlog zakona o davku na nepremičnine in v tem predlogu ni bilo nikakršnih spodbud za mlade družine, nasploh za družine, nobenih socialnih korektivov ni bilo. Na to smo tudi opozorili in čakamo novo verzijo. Tudi pri zdravstveni zakonodaji, ki sedaj prihaja in je že na pohodu z tezami, bomo zelo, da rečem, nadzorno spremljali, kako bo z nadomestilom bolniške za matere, kako bo z ostalimi tudi dejavnosti, kot so področje preventive za ženske in tako naprej, z vsemi ukrepi, ki morajo skupaj ustvarjati boljše pogoje za družino, ki ohranja seveda populacijo, ohranja slovenstvo.
če družine ne bomo spodbujali in družine z veliko otrocmi so naše naravno, da rečemo, družbeno bogatstvo in te družine so nekaj čudovitega. Torej, poleg tega, kar sem povedala, si bomo v Slovenski ljudski stranki prizadevali, da se bo tudi ta diskriminacija v plačilu zmanjševala še nadalje in prišla na stopnjo nič. Iz 8% na nič. Torej, na koncu bomo tudi predstavili vrsto kar nekaj predlogov, ki jih imamo tej vladi, ki na tem področju žal ne deluje, ni sprejela celovitih ukrepov za spodbujanje družine. Vemo, kje se je družinski zakonik postavil že pri drugem členu, že 2 leti tam stopica in seveda bomo spremljali, da se ne bi položaj, socialni položaj naše družine slabšal tudi preko nizkih pokojnin, ki jih uživajo naše upokojenke, da ne bi prišle ženske, starejše ženske pod prag revščine in seveda opozoriti je potrebno tudi na brezposelne ženske, teh jih je več kot moški. Hvala. Naj uvodoma povem, da sem danes res tukaj na tajništvu blažen među nami. Ne samo danes, tudi sicer večina sodelavk na tajništvu je ženski in to je dobro. Hvala tudi za iskrene besede predsednici stranke in podpredsednici, oziroma podpredsednici stranke in predsednici ženske zveze. Sicer bi sam nekaj dejal, povezava ženske in Slovenske ljudske stranke, lahko rečem, da sicer tukaj zgleda, da smo uspešni, da pa sicer nismo najbolj uspešni pri privabljanju žensk v politiko. V zadnjem času je nastal velika apatija in samo na ženski strani, tudi na moški. Je pa res in tu sem sam kritičen do nekaterih rešitev, nekaterih zakonskih rešitev. Sprašujem se, ali je res, ko govorimo o enakih možnosti, kar je to prava rešitev. Ali ne bi raje govorili o pozitivni diskriminaciji žensk, ali bom dal en primer. Na zadnjih lokalnih volitvah smo imeli konkretni primer v Murski Soboti, ker smo pač občinski odbor takšen, ki je izključno skoraj samo ženski, tu in tam kakšen moški. In se mi je zdelo prav neumno, ko nismo mogli sestaviti torej liste kandidati, ampak smo jih mogli skratka umakniti, da je bilo tisto proporcionalnost za zagotavljanje enakih možnosti pač zagotovljene. Skratka, zdi se mi prav neumno, da tam, kjer je možno več žensk spraviti v politiko, da to zakon pravzaprav omejuje, ker pač ščiti neko enakost med moškimi in ženskami. In v tem primeru je po mojo oceni zagotovo bila storjena škoda. Namreč na drugem mestu je bila seveda situacija obratna in se mi zdi, da za takšno neko, da za tako neko prisilo ne najdemo pravih rešitev. To je seveda moja osebna ocena. Tako da tudi znotraj stranke bomo morali storiti še več, da bomo ženski spol pač bolj privabili v politiko. Ob takšnih sodelavkah na moje levi bo seveda to veliko lažje in tudi vseh ostalih sodelavkah v stranki. Da ne bom predolg, danes je seveda dan za čestitke vsem ženskam, za dobre želje vsem ženskam, vsem zaposlenim, brezposlenim, invalidkam, bolnim, kmeticam, samozaposlenim umetnicam, skratka vsem. Seveda pa je vprašanje, ali lahko danes res vse ženske praznujejo. Najbrž bomo morali v tej družbi storiti še veliko korakov naprej, zato da bodo res vse ženske imele kaj praznovati. Na koncu bi se seveda zahvalil tudi vsem svojim sodelavkam, kolegicam na stranki in poslanski skupini, ki se seveda vsakodnevno trudijo za to, da bi v tej družbi, v naši državi bilo bolje in jim bi seveda tudi čestital ob tem prazniku.
tudi vam, novinarkam, cvetje, ki je na mizi, je namenjeno vam in vam želim seveda še naprej en lep dan in vse dobro v prihodnosti. Hvala lepa. Preko je drugega kot čestitke, ampak je seveda prav, ko govorite o vrtci, gospa Vesna, bi jaz pa rad priporočil, da se nakvarjate s tem, kakšne vrtce imamo, oziroma kakšne zdaj fizična struktura, ampak da se mi to enkrat vpraša, kako otrok vzgaja. Ker jaz podpišem, da se ga vzgajati ob smrti, ampak na tak način, kot vzgajamo v vrtci, sem otrok v 2011 ne bi smel vzgajati. In ni problem za to, kje so otroci, problem je, da so v zoološkem vrtu. Otroški vrt je spomen zoološki vrt. Če opazite razliko med zoološkim vrtom pa vrtcem, on čestita ne se nadiva. Noter jih imajo zato, da jih kucajo, zato, da jim dajo hrano. Če hočeš se naučiti flauto, angleški jezik, japonščine, noč pa vse po sebi plačati. In to bo se tega enega dotaknilo. Ne, kako otrok vzgajamo? Otroki ubijamo do 7. leta. Kako novega so nam prinesli z vesoljem iz njega? Da se pa na 40 otrok v skupini, bo stvarila, če jih znaš prvo organizirati, ker otroci znajo samo do njega. Pri 5 otrok v skupini, pa tak način fašistično-komunistično izvoj, če niste opazili, ko ste vi hodili v vrtce, ena je bila dobra, ena je bila slaba. Jaz nisem spomnil. Jaz se zelo dobro spomnil. Ena je bila dobra, ena je bila slaba. In ta vzgoja ima ne, ime. In še danes, ena črna, ena bila. Ni kaj za dodati, imate prav. Kako se tega lotiti, mogoče, ko jih slišuje? Lukšič ne posluša, Gantar ne posluša, predsednik države je novo. To ima to moč. No, ravno zaradi tega sem povedal. Jaz pa mislim, da je številka pomembna. Ne? 40 mi ne možeš delati tako kot s 15. Ne, ne možeš delati z neizobraženim vzgojiteljicam. Točno to. Z neizkušenim vzgojiteljicam. To sem govorila v organizaciji poklica, ker je to. To so zdaj naredili, da v enem letu lahko pridobiš izobrazbo vzgojiteljice, ki ima absolutno novora ženska, po enem letu obvlada toliko kot tista, ki ima 4 leta plus 20 let izkušenja. Se stojim, kako ne? To, o tem sem govorila. Ne, kakšno slovo to treba? Ti je bilo, ki je bilo za vas. Ja, mislim, da šlo za zadovoljenje. Zadovoljenje. Ja. Hvala. Se pa so pričali, da se pokrati.